Gledate oddajo Klepet ob kavi. Hvaležno pozdravljeni, dobrodošli. Danes boste spoznali Darjo. Jaz sem jo spoznala takrat, ko je bil Mantak Čija v Sloveniji in sem jo označila kot eno zelo zanimivo žensko, ki ima ogromno znanja, ki živi v sozvočju sama s sabo, v svojem stebru, stabilna, mirna, sprejema vse in res taka fajn ženska, prizemljena in tak naprej. In me je šokiralo. Pa vidim, ta ženska zdaj hodi po protestih, pa govori, ja, dajmo, zbudimo se in čist, mislim, tam pred parlamentom jo vidim, pa totalno, kaj se je zgodilo z njo in kakšno sporočilo nosi. Danes je v moji družbi. Darja, pozdravljena, dobrodošla. Hvala. Pozdravljeni. Ja, res si me presenetila s tistim svojim zapisom, ki je zelo, zelo odmeven v smislu, dajmo se zbuditi, zdaj pa zdaj pa kaj se dogaja in me presenetila zaradi tega, ker sem začutila neki in jeze v tem in tega kaj sem te bolj dojemala prej kot Da sam sedim pa meditiram. Pa, ja, da sediš pa meditiraš pa to je to. Zdaj sem te pa videla v eni vlogi taki, Dajmo! Ja, zanimivo, ne? Ja. Kaj se je zgodilo v bistvu? Ja, mogoče najprej, da razumemo čas, v katerem živimo. Ne? Okay. In vse, kar se dogaja, zdaj je velik boom, veliko resnice prihaja na dan. Leto je, ko so ljudje prestrašeni, ko imamo ful enih izzivov. Bejš. A ne, da? Ja. Kaj se je zgodilo, ne? Zdaj v bistvu se dogaja, če gledamo energetsko, se svetovi ločujejo. Torej, na eni strani imamo ego svet, delovanje v umu. To je delovanje, to vidimo vse svetovne voditelje. Ja. V bistvu To je tisto, ki je tam v parlamentu doma. Tako, Okay. to je tam. Ne? Dajmo imeti več, dajmo biti boljši. Dajmo, v glavnem, kapitalizem, pohlep, več. To niso energije, ki se zavzemajo za ljudi, za dobrobit. To so energije, ki služijo same sebi in svojemu namenu. Na drugi strani pa smo se ljudje začeli prebujati. V takšnem svetu nočemo več živeti. Torej, ozaveščanje, prebujanje. In bolj se je ta vibra, ta svetloba začela dvigovati, bolj na drugi strani pritiska ta ego svet. Ampak zdaj, kaj se zgodi? Zavest je taka umirjena, zavest se postavi na dobro in slabo, opazuje, deluje, ustvarja. In kaj zdaj narediti v tem svetu, ki se ločuje? Ljudje so zmedeni. Če se ti svetovi zdaj cepijo, če se to razdvaja, kakorkoli, a ni potem pravi čas, da rečemo, ok, v redu, vi živite v svojem svetu, jaz grem pa v svoj svet. Zakaj pa pred parlament pa s panoji? Tu je pa zdaj zelo pomembno, s kakšno energijo gremo. Okay. Človek ima v sebi 10% ega. To je tisti zdrav ego, preživetje. Mi se rabimo zavedati, kje je meja, ljudem je dovolj. Mi rabimo se postaviti zase in reči ne. In ne lahko rečemo tudi z ljubeznijo. Tako da to, da greš pred parlament, zdaj je ključna ta energija, s kakšno energijo gremo. Okay. Torej, rabimo združiti energije, levo, desno, zgoraj, spodaj, moški, ženski princip, združiti ljudi. Se pravi, zdaj govoriš združiti, prej si rekla, da se cepi ta svet. Se pravi, kaj zdaj to pomeni? To pomeni čisto preprosto, ko mi združimo v sebi moškega, žensko, to so energije, ki so v nas. Ja. To so moška, ženska ali pa leva, desna polovica Se pravi, možganov. gremo v enost. Gremo v enost. Okay. Torej, enost ne pozna razlike, ker smo vsi eno. Eno bitje je razdeljeno čez čas in prostor. In zelo bitno je, s kakšno energijo gremo tja. Torej, da se z ljubeznijo reči ne. Da se z ljubeznijo ne boriti, ne bom rekla, da boriti, ker kakor gremo mi proti v borbo, ja? v borbo, znižamo vibracijo. In če gremo z nasiljem, če gremo s to energijo neke bojevitosti, da hočemo nekoga, recimo vlada dol kričijo, to pomeni, da smo se mi postavili na isti nivo, kot so oni.
Torej nivo uma, nivo nasilja, dajmo biti boljši, dajmo jih premagati in to ne deluje. Če bi radi res združili in šli na višjo vibracijo, se rabimo postaviti nad to. Torej priti v popolnem miru, popolni odločnosti, samozavesti, zaupanju v proces, ampak tudi tej notranji moči, odločnosti, da življenje pa ne damo, da tu pa je meja, da narave pa ne damo, ki je bitna. Narava je Se pravi, osnova. vidi se na ven isto, ampak zadnje je pa drug namen. Tako, od zadaj je v bistvu energija, ki je združena. Lahko gremo v miru. Odločno, a v miru. To so vrline, Ti ne si se, čustva. ti si se odločila, da boš pomagala zbuditi Slovenijo ali pa da boš zbudila Slovenijo. Iz česa? Kaj se moramo spomniti? Kaj ne vemo? Kaj smo pozabili? Prvo se moramo spomniti, govorim zdaj kolektivno kot Slovenci. Ja. Kdo smo? In mogoče to bo zdaj zanimivo. Slovenci, Sloveni, smo zelo staro ljudstvo. In obstaja knjiga Kraljestvo starih Slovenov iz leta 1601. V njej je zapisano, zelo pomemben dokument je to za Slovence, da smo Sloveni bili bojevniki in ne hlapci. Ampak to je zdaj recimo zelo zanimivo, kakšni bojevniki. Vedno nas je bilo v manjšini, bilo nas je malo. Sloveni pomeni sloviti, slavni. Sloveli smo po zmagah. In to po takšnih zmagah, ko smo se združili in premagali mnogo številčnejšo vojsko. Torej, močnejše, številčnejše. Zdaj pa se vprašamo, kako. Torej, združitev in znanje. Znanje prihaja iz narave. Torej, uporabili smo pravo strategijo, uporabili smo čas in prostor in s tem znanjem in skupno močjo nam je uspevalo. Okay. Jaz zdaj še vedno moram ti priznati, jaz sem še vedno zdaj v enem takem precepu. A ne? Okay. Se pravi, živim neko mirno življenje, ki je meni super, fino, fajn, ampak vidim pa, da se recimo sprejemajo neki zakoni, amandmaji, taki in drugačni, ki niso okej za naravo, ki niso okej za ljudi in podobno. A ne? In zdaj si pol v precepu, a ne? A boš šel tam pred parlament, mahati za stavcem, pa delati trušči in grušči in vriskati in pet in ne vem, karkoli, voziti s kolesi in vse te zadeve, a ne? Se pravi, se boš šel nekako boriti, boš šel nekako opozarjati na to, ali boš dejansko si rekel, ok, v redu, jaz ne grem v te vibracije, to so preniske vibracije zame, grem rej na vrt, pa grem rej meditirati. Tu zdaj rabimo najti balans. To, da gremo pred parlament, niti slučajno ne pomeni, da smo v nizkih vibracijah. Lahko smo v popolni visoki vibraciji notranjega centra, ljubezni, sprejemanja, ampak tudi odločnosti. Torej ne, tega ne dovolimo, ne bomo razprodali svoje narave. Dobro, zdaj je bilo sprejeto, kar je, ampak ne smemo obupati, rabimo se združiti, če imamo jasno vizijo. Vsak od nas rabi imeti jasno vizijo, kakšni deželi si želi živeti. Ampak Marija Terezija je rekla, nikoli ne bom se pridružila shodu proti nasilju, a pridružila se bom shodu za mir. Ja, to je tudi Dalaj Lama rekel. Aha. Ne? In to je to. Ti protesti ne smejo biti protesti nasilja in nizke vibracije, ampak rabijo biti shodi prebujanja in združitve skupaj. Torej, in vsak, ki pride tja, se rabi zavedati, da se vse začne v nas sami. Torej, sprememba, ki jo mi želimo, torej energije, levo, desno, to ločevanje, ki se dogaja zdaj, ločujejo, da nas lahko manipulirajo. Ko mi združimo in prevzamemo polno odgovornost zase in za svoje življenje, se nas ne da več manipulirati. In osnova je tista formula, moški plus ženska je ljubezen. Torej, ustvarjalnost, ustvarjanje plus premik je ljubezen. Ustvarjanje plus odločnost je ljubezen. Torej, je harmonija in to rabimo narediti znotraj nas. Moško, žensko povezati.
levo, desno možgansko polovico. Kaj so to levi, kaj so desni? Mi moramo povezovati leve pa desne možganske polovice, pa energijo, pa svoj notranji steber, pa tako naprej. Pismo, oni pa sam nekaj podpišejo. Ja, oni imajo interese, torej, kot smo prej govorili, to so interesi ljudi podjarmiti. Če zdaj gledamo svetovne oblasti, so diktatorske in vedno bolj se ljudje zbujajo, vedno bolj oni pritiskajo. A veš tisto, najbolj temno je, preden se zdani. In zdaj smo tam. Se ti zdi? Zdaj smo tam, odločilni trenutek je. Okej. A bomo šli v svetlobo in z mirom in z vibracijo se združili, torej to energijo, jasno vizijo, to odločnost, znanje. Ampak a misliš, da eni bojo šli gor, eni bojo pa ostali v nizkih vibracijah, pa bomo vsi na istem svetu živeli? Ja, zna se zgoditi, ker tu se zdaj rabimo odločiti, kje bomo. Ne obsojati tudi tistih, ki želijo biti v svetu 5G-ja, umetne inteligence, to je njihova izbira. No, ampak potem takem spoštuj one, pač so si izbrali, da bojo tle živeli, ti pa greš živeti nekam v gore in v naravo. Ja, to so pa sistemi znotraj sistema, ker med tema dvema ravnema torej obstaja razlika. Danes sistemi delujejo v dobrobit tistih, ki jih vodijo predvsem, ne pa v dobrobit ljudi, narave. Obstajajo sistemi, kjer so vodje podporni, kjer vodje služijo sistemu. Torej, Kje pa? Zaenkrat še na svetu zelo redko ali pa nikjer, ampak tja rabimo iti. In ne rabimo vodi, v smislu nekdo je nad nami, nas vlada, ampak to je zdaj krog. Zdaj smo vsi v horizontali povezani, če smo eno, vsak ima svoje talente, vsak ima svoje poslanstvo, ki ga upravlja najboljše, kar lahko, in to je point tega časa. Ženska energija, praviš, pišeš, da je v tem času zelo pomembna. Zakaj glih ženska energija? Saj so moški tisti, ki so bolj odločni, pa bolj borbeni, ki naredijo res, a bo tak, ki podpisujejo, pa žugajo. Res je, eno brez drugega v bistvu ne gre, tako da obe energiji sta pomembni, kar je zelo pomembno, da sta zdravi. Ampak zakaj zdaj poudarjam žensko energijo? Ženska energija vidimo, da je v zadnjih desetletjih tudi malo izkrivila. Ženske smo hotele celo nadvladati moške, biti boljše, se dokazati. To pomeni, da smo šli v neko nezdravo moško energijo, v ego, ki nam je v nekem obdobju celo koristil, da smo se lahko povzdignile, ampak danes rabimo priti v stik z resnično žensko energijo. To pomeni mir, nežnost, prilagodljivost, ustvarjalnost, to je zavest, ustvarjanje iz zavesti. In ženska energija je, moška energija se premika. Torej, moški se bo premaknil zaradi ženske. In če pogledamo v svetovnem merilu, vojne so vedno nastajale iz enega razloga. Moška in ženska energija. Tukaj je prišlo do konfliktov. Velikokrat so bile ženske kao krive, da so se začeli določeni premiki. In zdaj, če bo ženska šla vase, svojo maternico, združila energije, dihala v maternico, topla maternica je tukaj bitna, ker v hladni maternici se nič ne ustvarja, noter je strah in manipulacija. In zdrava ženska energija pritegne zdravo moško energijo, torej steber odloča. Se pravi, jaz bom zdaj dihala v maternico in politiki bojo naenkrat ratali človeški. V prvi fazi, ja, če bi vse ženske, predstavljaj si, Jasmina, ženska energija, recimo prsi, prehranjevanje. Ja. Iz njih smo naredili seks simbol, ampak v resnici vsi smo prišli iz tukaj. Vsi smo se hranili tukaj. In si predstavljaš, ne vem, 10.000 ali pa 100.000 žensk, ki pride v miru na nek protest zgoraj brez. A je to povabilo? No, to še pustva. Ampak, a si predstavljaš? Jaz sem večino časa zdaj zgori brez, ko skozi dojim, veš? Tako da ne bi bil to vsak dan. So nasilju, vse bi se pomirilo, ker ženske prsi pomirjajo, ampak mi smo jih skrili, zakrili. Skrili smo žensko, seksualnost, iz seksualnosti smo naredili neko bolano energijo v bistvu. Hvala lepa, Darja. Evo, slišali ste ženske danes.
Zgoraj brez?